Živijo, dragi moji, in lepo pozdravljeni v novi energijski napovedi, ki je tokrat resnično prelomna zaradi tega, ker ta teden se bo pa vse z velikim bokom postavilo na glavo. Pa ga končno imamo in končno smo prišli do te točke 21.12. zimski solstici, neverjetno z poravnavo Saturna in Jupitra, katero nismo videli že krepko preko 30 let. In zdaj je to, zdaj ta prelomna točka, vsi smo čakali, astrologi so napovedovali, vsi čakajo in čakamo mogoče neko veliko odrešitev in mi vsi vemo, da se bo nekaj posebenega na nebu zgodil. Energije so zelo dvojne, ne vem, če se to čuti od tega, da malo pozitiva zraste, pa da se nek tunelček odpre, pa da neka svetloba čez zasije, pa do tega, da spet malo se dvomi vklopijo, pa spet fajn, pa spet malo manj in tako naprej. Skratka, neka taka dvojna igra je. Pluton, preden se bo začel poslavljati od nas, od tiste prve poravnave začetka leta, bo še zadnjič vprašal, kaj izmed tega želiš odnesti sabo v leto 2021. In definitivno je prišel čas, da ravno v tem tednu spregovorimo o eni zelo energijsko pomembni stvari, ki pa so seveda novoletne zaobljube. Poznamo jih vsi, kršili smo jih že vsi. Izpolnili smo jih tudi že vsi in tako naprej. Novoletne zaobljube, mislim, da ni treba posebej z velikim pompomom nekako predstavljati in nekako jih napovedovati, zaradi tega, ker vsi vemo, kaj so, ne? Rad bi pa mečkam bolj spregovorila mogoče tokrat o njih in zakaj so tokrat drugače in pomembne, da v bistvu že prej govorimo o njih in zakaj ne januarja, zakaj želim, da se tokrat malce pripravite na njih drugače, kot ste se leta poprej, ok? Novoletne zaobljube si ljudje postavljajo vedno z januarjem, z novim letom, bom pa to, kar do zdaj nisem, bom pa to, kar do zdaj nisem, bom pa to, kar do zdaj nisem. Ne? Kar ni nič narobe, ta sprememba koledarja, tokrat jo bomo začutili res dvojno zaradi premikov teh planetov, ne sem zaradi tega, ker bo prvi, pa nišče ni maru sploh letnice 2020, ogromno nekih hecov pa črnega humorja se je odvil prav na to letnico, tako da se že s tem malce energije take zanimive na to obesel, ampak zdaj pa vsi z upanjem v oči gledajo v leto 2021 in tukaj so seveda tudi na vrsti novoletne zaobljube. Zdaj bi vam pa jaz nekaj rada povedala. Novoletne zaobljube so nekaj, kar je uradno izmerjeno zelo neuspešna stvar. Okay? Zelo neuspešna stvar zaradi tega, ker če bi dali neke procente, svetovne bi nekako prišli, zdaj različno so si mnenja o tem, ampak nekaj pravi, da od 2% pa do 5% se nekako teh zaobljub potem tudi uresniči. To je pa zelo majhen procent, ne? Ampak, pol pa pogledamo, kaj se zgodi tretji teden v januarju. Zakaj ravno tretji teden v januarju najbolj depresiven teden v celem letu, ne? A ste se kdaj spraševali? Zaradi tega, ker naši možgani, da osvojijo novo navado, ko jih nekaj navajaš ali pa tudi nekaj odvajaš, rabijo 21 dni, to pomeni 3 tedne. In recimo, ko gre nekdo v novoletno zaobljubo in pride do tretjega tedna v januarju, to pomeni to teh 21 dni, mislim, da to že poznate, da je to uradno izmerjeno, da možgani rabijo 21 dni, da se prilagodijo na neko novo rutino, na neko novo delovanje. In ko te novoletne zaobljube popadajo, v tretjem tednu v januarju se vklopi nazaj staro delovanje, stara prepričanja, stara pričakovanja, stara razočaranja in tako naprej. In vsako leto se potem še to poglablja zaradi tega, ker veš, da je zaobljuba ponovno padla. Ne? In jaz bi res resnično rada, da do tega ne bi več prihajala. Ampak jaz vas ne morem naučiti zdaj, kako sprejemati prave novoletne zaobljube zaradi tega, ker imam samo torej do 5% šanso, da tudi če vam nekaj povem, pa vam nekaj dam v roke, do tega ne bo prišlo. Zato bi vas jaz po nagovoru angelov usmerila zdaj čist drugačno. Dejte letos, glede na to, da se poravnata Saturn pa Jupiter in Saturn je definitivno planet reda, discipline, organiziranosti, veš, on je tiska ona stroga mama, ki hoče med se pospravljen, ki može biti ob 8 v pojslih, to je Saturn. Ok, sam da je oče.
Okay? Medtem ko Jupiter je planet zmage, kar pomeni, on ti daje možnost, da v pozitivno ali pa negativno manifestiraš. Ne? To pomeni, če imaš neko negativno energijo, potem ti gre zmaga v senčno stran in obratno. Tako da jaz bi vam res svetovala energijsko, da si ne delate tega, da si dajete za obljube. S prvim bom pa to, bom nehal kaditi, bom začel ne vem kaj. Okay? Ne si tega delati. Okay? Jaz na vašem mestu bi šla tokrat drugače, zaradi tega, da vam ne bojo res planeti pomešali štrene. In jaz bi šla takole. Vi se v bistvu osredotočite še malo na 2020 in nekako do 30.12. sprejmite odločitev, na katerih vzorcih boste delali. To pomeni ne, kaj se bo končalo, kaj boste nehali delati, ampak na čem boste delali. Ampak to pomeni, boste zbrali za to izobraževanje, si boste to prvoščili enkrat na teden, katero rutino, katero novo delovanje boste uvedli za čiščenje starega. To pomeni, ne presekati z 2021, vse drugače staro ne obstaja in zdaj samo 2021 in zdaj manifestiramo in to je to. Razumeš? Ne, kaj pa če greš čist drugače? Kaj pa če rečeš, aha, leto sem ugotovil pod vplivom Plutona predvsem, da imam te vzorce in si narediš sistematični plan. To je še vedno prisotno v meni in ne pričakujem, da bo z letom 2021 to odšlo. V redu je, tudi če je to tukaj, pa kaj pa, to je del tebe, to je del nečesa, zaradi česa ti rasteš. Dajte si načrt, kaj je tisto, kar si boste prvoščali časovno, kakorkoli že, da boste delali za nazaj. Razumeš? Zaradi tega, ker sem nekaj ugotovila pri manifestaciji. Jaz sem v svojem življenju mogoče 20% delala same manifestacije. Nisem nikoli zajadrala duhovno rast zato, ko bi hotla manifestira, hotla imeti želje, hotla imeti karjero, hotla imeti denar. Nisem sploh šla v to zato, jaz sem znam hotla, da bi bila boljš po mojem življenju, ki je bil aj čao, res. A razumeš, ne? Kdo je pisal ta scenarij, da mi ga je videti? Ti si to pisala, ok, v redu. A razumeš? Tako, dejte se odločati, torej pogledati za nazaj, pa si rečite, na tem bom delal. Cel 2021, če treba, tudi 2022, ne si na sebe dajati pritiska, kaj se mora zgoditi, kaj morate dosežiti, kjer je cilj, do česa morate pridati. Ne si tega dajati, zaradi tega, ker so zahteve tega energijsko za mnoge ljudi prehude. In potem, kad do tega ne prideš, razviješ zelo močno doskrat zamero do sebe, zamero do vesolja, da itak manifestacija ne deluje. Kaj pa, če bi šli malo bolj lahkotne? Aha, jaz grem zdaj v proces rasti, to je to, ne pričakujem, ni to mora biti, ni to tok meditacij mora narediti, razumeš? Ampak bi te ful rada pripeljala, rajši iz tega konca boljš ti bo, res zaupi mi, boljš ti bo. Tako da, jaz mislim, da tokrat novoletna zaobljuba ni novoletna nova zaobljuba, ampak je v bistvu zaobljuba rasti, ki je konstantna in že od nekdaj prisotna. To sem ovak povedala. A razumeš? Rajš bi tako delala. Rajš bi tako delala zaradi tega, ker ko ti čistaš svojo podzavest, starih stvari, vsi oni cilji, zaradi česar jih ti ne moreš doseči. Zakaj jih ne moreš doseči? Zaradi tega, ker je neka blokada vmes. Tvoje naravno stanje je manifestacija. Je, da lahko imaš kar koli želiš. Zakaj pa bolj tega nimaš? Zakaj pa sosedov Janez pa to ima? Zakaj ti ne, on pa ja? Zato, ker ima njega Bog rajš, a res? A veš, da ne, a ne? Gre se samo za to, da med tabo in obiljem, med tabo in dobrim počutem, med tabo in vsem, kar hočeš, stoji neka blokada. To pomeni nekje vmes, a ne? Če ti se spustiš v to, zdaj sem pa v procesu rasti, da ugotovim, kaj je moj podzavesti, da ne moram prijeti do tistega, kar želim, a ne? Potem se, ko se blokada umakne, naravni tok sam steče, razumete, sam to je finta, naravni tok steče sam. A ne? Je pa to manj prijetno delo, definitivno, ko manifestiranje, pa obredi, pa imamo se fajn. Definitivno je manj prijetno delo. Verjamem, da vam bo veliko bolj prijetno poslušati to, pa si predstavili, pa si želi, pa bod pozitiven. V redu.
to je novoletna zaobljuba. Ampak mislim, da si morate sami naliti zdaj čistega ribljega zoga soka za nazaj, da pogledate, kolikrat vam je taka zaobljuba delovala, kolikrat pa ne. Če vam je delovala, čestitke, lahko tudi ugasneš ta video. Če vam pa ni, potem je pa definitivno, da razmislite o mojih besedah, mogoče večkrat poslušaš ta video. Ne? Zaradi tega ni naključje, da sem se jaz odločila, da bom 5. januarja, to pomeni takoj v štartu, ravno s tem namenom bom zaštartala spletni tečaj, ampak v živo, to pomeni v živo se boste pogovarjali z mano, ampak bo pač preko interneta za razreševanje podzavestnih vzorcev. To pomeni, da tisti, ki boste začutili mene, da vas lahko vodim v tem procesu, nisem hotela čakati na konci januar, nisem hotela čakati na februar, hotela sem 5. januar. Zaradi tega, da gremo direktno v to energijo, ko naj bi bile za obljube in ko naj bi se dogajala pol v tretjem tednu ta vse splošna depresija, da greš ti drugače. Ne? To je tečaj v 4 stopnjah. Dobro, na sletu je, mislim, so 4 stopnje, ampak so nekako razdeljene na več delov, zaradi tega, ker poteka ob večerih. A ne? Se dela vse. Preteklost, otroštvo, pretekla življenja, zakaj imaš blokado v odnosih, zakaj imaš blokado v samozavesti, zakaj imaš blokado spominov, da se ne spomniš, kaj se ti v življenju zgodi, zakaj imaš blokado denarja in vse to, ker res intenziven tečaj, zelo tak zanimiv, zelo ti predstavim psiho, kako deluje, kako se naša podzavest obnaša, zakaj se v določenih trenutkih začne brant in kakšni so te obrambni mehanizmi še in še. Skratka, če bom jaz tista, poglej si na potovanjeduse.si. Skratka, naj bojo tvoje novoletne zaobljube rasti, zaobljuba sebi, da bo šel v nek proces. Ni cilj, ni tarča, ni moram to, moram do sem prijati, ampak je, namenim si nek proces. Bodi nežna do sebe, ker se bo velik teh posledic tega leta čutil šele v naslednjem letu, zaradi tega je ta nežnost proces in biti v nečem takem izjemno pomemben. Hvala, ker si definitivno z nami, še malo pa si bomo zaželeli srečno novo leto, ampak še malce je do tja, tako mi se definitivno še slišimo. Prijav se tudi na naše novičke na potovanjeduse.si, kaj ti dobiš na božični večer, dobiš od nas 2 brezplačni meditaciji, eno zate, božične okraske želja in ta druga, moj prijatelj, Snežak, za vaše otroke. Tako da lepo bo in hvala, ker ste z nami in vse dobro že v 2020.